Spoštovani medijski prijatelji, draga ekipa iz Kulturnega društva Miran Jarč Kocjan, dobrodošli v drugem največjem pokritem slovenskem amfiteatru, dobrodošli v poletnem gledališču na Studencu. Morda beseda poletni v teh deževnih dneh ni najbolj primerna, toda mi računamo, da bomo že ta teden priklicali poletje, začenjamo namreč z dogajanjem na velikem odru in pripeljali bomo koncert klapskih uspešnic, ki zagotavlja sonce, poletje, ljubezen, tako da držite pesti, da nam res uspe. V vsakem primeru pa je naš 23. kulturni poletni festival Studenec že štartal. Začeli smo na simbolični praznik 8. februarja, na kulturni praznik. Imeli nekaj manjših, bolj intimnih prireditev v tem prostoru, ki ni primeren samo za vaje, ampak tudi za razstave, manjše koncerte in moram reči, da smo se imeli prav luštno. Ampak zdaj pa je napočil ta teden, vse dogajanje se seli na veliki oder poletnega gledališča in smo izjemno veseli, da ste nocoj z nami v takem številu, dragi novinarji. Posebej lepo pozdravljam med nami stalno ekipo novinarjev, gospoda Primoža Hinga iz Slovenskih novic, pa Vero Vojska, ki redno piše za Slamnik, gospoda Mira Pivarja iz portala Domžalec, pa gospod Nadjo, ki vsako leto zabeleži tako naše novinarske konference kot ostalo dogajanje, je prišla s svojo ekipo, pa lahko rečemo tudi predstavnika Radio Ognjišče, gospod Marjan Bunič, ki se bo tukaj znašel v večjih vlogah, pa seveda gospod Janez Platiše, tudi iz Seniorskih novic. Dobrodošli še enkrat v našem gledališču. Zdaj, kot sem že omenila, s festivalom smo mi kar zaštartali. Moram pa omeniti pri tem še, sem le po izobrazbi zgodovinarka, pa rada začnem številkami. Drugo leto na Studencu praznujemo in zato že napovedujem, da si rezervirate termin 75 let neprekinjenega delovanja, neprekinjenega ljubiteljskega gledališča in kulturne produkcije. In v tem času smo seveda ustvarjali eno tako prisrčno gledališko družino, tako na odru kot stalnih sodelavcev, ki nam pomagajo v zaodrju. No, hkrati pa imamo zagotovo tudi zvesto občinstvo, ki ga radi povabimo v naš prijeten ambient. Danes smo tudi želeli biti med gozdom, planinami in polji, pa žal nam zaenkrat vreme še ni naklonjeno, toda kot imamo izkušnje iz preteklih poletnih festivalov, vreme na Studencu celo poletje, pravi Lojze, da bo. Pa še ena taka stvar, ki se mi zdi, da jo moram povedati. Mi, se mi zdi, smo kar premalo ponosni, ampak jaz odkadar sem mama, pa to zelo dobro opazim. To gledališče ni samo poletno, dogajanje ni samo pod platneno streho, dogaja se skozi celo leto. Jaz sem izjemno vesela, da jaz lahko rečem, da imamo kar enega najlepših slovenskih Miklavžev. Jaz se samo opravičujem, ker moj glas sem ravno prebolela eno bolezen, ampak Lojze ne popušča in prav, da je treba priti delati, tako da se malo mi nagaja, ampak upam, da bom uspela povedati, drugače boš pa ti nadaljeval. Ampak kar sem želela izpostaviti je to, da naš Miklavž je res čudovit. Imamo tak oder, s katerim se naših predstav ne moremo seliti po Sloveniji, z Miklavžem pa lahko. In moram reči, da se je ta Miklavž vtisnil v srca naših otrok in upam, da ga bomo še dolgo delali. Tudi te predstave in razstave, ki se dogajajo tukaj, so izjemno luštne, seveda pa smo tukaj zaradi poletnega festivala in mislim, da je prav, da ga tudi predstavim, kaj vam je letos izbral Kulturno-umetniški odbor. Torej, kot rečeno, najprej Klapa Kambi, že ta petek, 9. junija. To je največkrat nagrajena hrvaška klapa, nastopili bodo ob 21. zvečer. Imajo pa izjemno širok repertoar dobro znanih dalmatinskih uspešnic, izvrstne pevce in to klasično dalmatinsko petje, ki vedno znova privablja Slovence. Pa še eno stvar moramo dodati, ta večer bo vodil naš dober prijatelj, ki je že več kot 20 let, se dobro znajde na študentskih deskah, mojster besede in odličen basist Jure Sešelj bo z nami, tako da se prav veselimo tega petka.
Poletje na Studencu pa seveda tudi ni brez smeha. Letos nam ga bo zagotovila žlahtna komedijantka Mojca Fatur. V sredo 21. junija, prav tako ob 21. uri, nam bo razkrila življenjske komedije življenjske modrosti v monokomediji Nikoli ni prepozno. Zdaj v samem gledališkem listu ste lahko za naslednjo stvar opazili Društvo mrtvih pesnikov. Mi smo to natisnili že malce prezgodaj, v tem času pa tudi malce spremenili program, tako da tega koncerta letos ne bo. Se bo pa potem v nadaljnjih 3 mesecih še veliko dogajalo. Predvsem je največja atrakcija vsako leto domača gledališka predstava in sicer letos je to komedija, kadar se ženski jezik ne suče. Premiera bo v soboto, 22. julija ob 21. uri zvečer, nato pa bo sledilo več kot oziroma 10 ponovitev, kar pa na 11 ponovitev skupaj, kar pa pomeni tudi nekaj takega, kot je več kot 10.000 gledalcev samo za domačo gledališko predstavo. Take so izkušnje iz let, včasih smo jih imeli tudi 15.000. Tako da to so najboljša leta. Zdaj pa režijo in priredbo scenarija vsako leto pripravlja Lojze Stražar. Kot ste navajeni na našem velikem odru, veličastna scenografija tudi letos, bogati kostumi, kot je razvidno iz gledališkega lista, saj pritičajo obdobju, v katerem se nahaja komedija. Odlični solisti, orkester, zboristi. Jaz ne bom posebej predstavljala vsake stvari, ampak mogoče bi samo omenila tale naš poletni orkester, sestavljen iz samih mladih, uveljavljenih že glasbenikov, ki res popestrijo te večere, ni posneta glasba, pa še nekaj je, oni igrajo glasbo, ki jo prav posebej za naše igralce napiše Slavko Avsenik mlajši, in to vem, da z obzirom, kaj zmore Marjan, kako gre Štefi ali pa kako gre Rajko tu, in scenarijem v drugi roki napiše melodijo prav za njih, in to je potem res tisto veselje poslušati ta orkester v živo. In kot sem rekla, imam rada številke, letos sem se pogovarjala z igralci, pa Zojza pa pravi, ne bo tako velike številke, saj bomo imeli samo 40-člansko ekipo na odru, pomeni nekaj igralcev, statistov, pevcev, plesalcev, samo 40, potem sem šla pa malce štet še ekipo, ki je zadaj, pa je 30 zunanjih sodelavcev, ne zunanjih, zaodrskih sodelavcev, potem smo imeli včeraj sejo, pa smo zbirali ekipo, pa je ekipa za parking, pa je ekipa za čiščenje, pa so gospe pri prodaji kart, pa so gospe, ki administrirajo in urejajo, pa plesalke. Jaz mislim, da si spet pri številki 100. Ja, skoraj, Lojze, prosti, jaz sem šla štet, ampak ena velika številka je skratka potrebna in tudi eno veliko obdobje, kar od pomladi pa do konca avgusta ljudje darujejo svoj čas in svoje veselje za to predstavo, ki pa res potem privabi veliko število ljudi iz celotne Slovenije. Vsebino bomo potem razkrivali z glavnimi igralci, ki so nocoj tudi prisotni, tako da jaz ne bom preveč izdajala, samo to, da bo komedija, veliko jezikovnih bravur, pa situacijske komike, pa veliko petja seveda, sami odlični pevci nocoj tudi z nami. Potem pa se bo dogajalo seveda še naprej. Celo poletje do konca avgusta, torej teh 11 ponovitev predstave. Mi pa smo že pri velikem koncertu. Svetovno priznana in pa nagrajena mezzosopranistka Bernarda Fink in pa bas-baritonist Markus Fink. Ponavadi jih poznamo iz opernih odrov, tokrat pa bomo imeli en tak poseben večer argentinskega tanga, večer poln emocij, strasti, nekaj takega, kar tudi pritiče poletju in Studencu. Pri tem jih bosta podprla še vrhunski harmonikar Marko Hatlak in pa Fantango. Potem smo pa že v septembru. Tako je prvi vikend, petek, pri Farski muzikanti ob 20. uri, kajti do sedaj so bile vse prireditve ob 21. uri, zdaj pa smo že malo proti jeseni, se premikamo na 20. uro, pa bodo jubilejnih 35 let na našem odru praznovali pri Farski muzikanti. Fantom iz Kostela in frontmanu, markantnemu Mitji Ferencu, se bo pridružila še ena vidna pevka, in sicer Nuška Drašček, pevka, ki z lahkoto prihaja od opere, popa, džeza, šansona, pa tudi do ljudske pesmi, in jaz mislim, da bo to odličen koncert. Sami fantje pravijo v napovedniku, da bo to vesel večer in tudi verjamemo, scenaristka pa kot ponavadi Rosvita Pesek.
Zdaj pa takoj naslednji dan, v soboto. Kot rečeno, letos bomo naredili tudi še nekaj posebnega. Te prireditve so res ponavadi pozno zvečer zaradi same specifike poletnega gledališča, da se zvečeri počakamo, da priklopimo naše čarobne reflektorje, tako da naši otroci pa večkrat ne morejo priti na predstavo. No, letos pa bodo lahko, in sicer 2. septembra, popoldan o 5. uri, poseben koncert posebej za njih. Radio Ognjišče bo priredil en tak čudovit koncert tudi z dobrodelno noto in samimi znanimi slovenskimi junaki. Otroci bodo lahko srečali Martina Krpana, Kekca, Mojco, Hudo mravljico, da bo pa res to veličasten koncert, pa bo poskrbel policijski orkester. No, pri tem pa spet ne morem mimo dejstva in da ne omenim, da bo v vlogi Martina Krpana nastopil naš Jure Sešek, ne samo vaš. Jure je naš namreč že več kot 20 let in Martina Krpana, mislim, da 23. Ja, pred več kot 20 leti smo postvarjali tudi ta lik Martina Krpana, ki ga pa on zdaj oživlja še naprej v povezavi z mladino in delom, ki ga upravlja na Radiu Ognjišče. Torej, koncert bo možno slišati pa tudi na Radiu Ognjišče, otroci pa lepo povabljeni seveda ob 5. 2. septembra, slovo poletju in pozdrav novemu šolskemu letu. Potem takoj naslednji vikend, sobota, 9. september, ob 20:30 uri, pa tudi en poseben koncert. V tujini je zadnji čase trend, da vse evropske prestolnice imajo operne koncerte na prostem. To je tak hit, da tudi slovenska nekatera mesta, sploh Maribor, tudi Arboretum Volčji Potok se poslužujejo tovrstnih zadev. No, mi smo brskali po arhivu, že pred več kot 40 leti smo imeli na Studencu opero na prostem. Gostovala je Mariborska opera z Gorenjskim Slavčkom, takoj zatem tudi SNG opera in balet iz Ljubljana z legendarnim Nabukom. Tokrat pa spet SNG opera, balet in Ljubljana s koncertom najlepših arij in tudi baletnih duetov. Slišali bomo francoske, italijanske uspešnice, ne bo manjkal Kankan, plesalo pa se bo od Dunajskega valčka pa vse do polke, tako da lepo povabljeni. Jaz bom kar nadaljevala, proti koncu gremo. In sicer v našem društvu oziroma sploh kulturno-umetniški odbor daje velik poudarek tudi na slovensko zborovsko glasbo. Morda naš ambient ni tako primeren, vendar v okolici imamo čudovito gotsko cerkev z izjemno akustiko, cerkev svetega Lenarta iz 15. stoletja, kjer pa smo predstavili že vse najboljše slovenske zbore, pa tudi soliste. Letos bo nastopil zbor Slovenske filharmonije in sicer 15. septembra ob 19. uri na Krtini v cerkvi svetega Lenarta. To je edini slovenski profesionalni sestav, korenine ima že dolgoletne, izhaja iz 18. stoletja kot društvo v Avstro-Ogrski, nato pa se je preoblikoval v profesionalni sestav, vendar je zato moralo priti do Republike Slovenije in do osamosvojitve. In tukaj si bom dovolila samo malce skreniti, pa omeniti dva moža, ki sta pomembna tudi za naše gledališče. Zbor je namreč formalno ustanovil prvi minister za kulturo, dr. Andrej Capuder, ki je bil tudi reden gost, tukaj je večkrat odprl festival in bil doma iz sosednje vasi. Drugi pomemben mož, seveda pobudnik in pa dolgoletni zborovodja, pa dr. Mirko Cuderman. On je bil pa tudi seveda zborovodja tudi naših operet. Dirigent, ja. Letos pa odlični pevci pod vodstvom Gregorja Klančiča, se jim bo pa z besedo pridružil tudi še legendarni igralec Tone Kuntner. Torej res bogat, raznolik in kakovosten program, ki ga vsako leto gojimo na Studencu. Mislim, da se bo našlo letos pa res od mladine do starejših. Tako da to je bil kratek povzetek festivalskega dogajanja. Jaz sem hitela, še enkrat se opravičujem za moj glas, ampak zdaj bo pa Lojze dodal in povedal še tisto, kar sem pozabila, oziroma predstavil svoj pogled na festival. Izvolite. Se ti zdi, da se je pozabila? Ne. Ja, lep pozdrav vsem skupaj. Kar se programa tiče, lahko samo to rečem, da je kar težko, to takle ambient, ker je načkaj tako velik, izbrati dobre stvari. Včasih je tako, da se kar ne da
izbrati, ker je toliko ponudbe. Danes, letos je pa zanimivo, da ni bilo toliko dobre ponudbe, da bi se lahko mi kaj hecali, ne pa rekli ampak smo pač vzeli tisto, kar je bilo možno, ko pa se že enkrat odločimo in že postavimo nekak program, takrat se pa ugotovi, da bi pa kdo še rad prišel pa tako naprej. Mi najrajši vidimo, da mi, torej poleg svoje lastne predstave, da gledališče oddamo. Pomeni, da pride kdo, ki zna organizirati, ki zna speljati dober koncert, da zna zanimirati publiko in to je najbolj v redu. Jasno, da letos teh ravno ni bilo in zato smo potem vzeli tudi neke stvari, ki pravzaprav smo videli, da niso tako dobre, kot bi lahko bile. Res pa je, da po naši predstavi pa so, smo pa potem se četali bolj stopnjuje, pa žal je pri nas gledališče poletno in je konec tam nekje avgusta, je že eno veliko vprašanje, kakšni so večeri, lahko je super, lahko je pa zelo slabo, tako da smo vedno v nekem riziku. No, kar se tega programa tiče, ampak kljub vsemu lahko mirno rečemo, da saj mi tako mislimo, da je program odličen, da je dober in da se bomo pač trudili, da bi bil torej z vami skupaj, kar boste lahko naredili, sem vesel ali pa smo veseli, da boste vsak po svoji zmožnosti pomagali, da pravzaprav to gledališče ne bo samevalo, ampak da bo tako kot ponavadi veselo in polno. Kar zadeva same predstave, lahko okrog predstave lahko rečem tako, da je to, da sem jaz pred tolikimi leti, 1966. leta, sem prvo predstavo režiral v življenju. In to v Kratinski šoli smo imeli predstave, to je ta plakat, ki ga imamo tukaj. To je bila prva celovečerna predstava, za katero sem se grozno bal, kako bo to izpadlo. No in takrat je nastopalo v tej predstavi 6 igralcev, 6. Seveda, zanimivo je to, da takrat je bilo zelo velik uspeh in se smo gostovali, mislim, da je 12-krat smo šli okrog pa gostovali. Pa sem rekel, to se velja zapomniti, kot je rekel cesar na Dunaju. In sem si imel nekje takole, če bo kdaj kriza, da ne bom vedel, kaj vzeti v roke, bom pa to predelal, prerihtal in tako in bom vzel daj to v roke. Tega zlomka, da je letos je bilo tako, da nisem vedel, kaj bi. Pač se zgodi včasih, da nimaš toliko teh stvari na zalogi, da bi rekel, bomo to pa tako, da imaš kar naprej. In sem rekel, da bom to predelal in začel sem to na tem delati. Dodal sem kar 2 slike, tako večje, zato ker je taka velika možnost za boljšo razumevanje zadeve, da ni takrat tako nekaj. Po drugi strani pa to, da tudi pri nas je gledališče, ki je veliko in je fajn, da je to množično na odru, da ni kar tako 5 igralcev. Tako da po tej strani. Na drugi strani sem pa pristaš temu, da je v predstavah tudi veliko petja, če se le da. In to pri meni zdaj verjetno ne boste več videli mene predstave, ki ne bo nič petja, verjetno ne. Zato sem ustavil gotove stvari noter, oziroma kar veliko teh songov, s tem, da je pesmi napisal Bernard Miklavc, kot je že rečeno, Slavko Avsenik je naredil odlično glasbo, to bojo potem bolj igralci, pevci povedali, tako da sem jaz že na samem začetku lahko hudo zadovoljen, jaz upam, da bom tudi na koncu. To bi bilo zaenkrat, kaj drugega boste pa vprašali, bom pa še kaj lahko rekli, ampak tukaj so igralci, ki bolj vidijo drugače kot pa jaz. Jaz sem že tolikrat to predstavo šel skozi, pa predelal. Lahko to še povem, da takrat, ko sem to delal, nisem nobenega vprašal za dovoljenje, če lahko delamo to. To se pravi, avtorja še slišal nisem za njega, če sem odkrit. No in Vojmil Ravadan. Zdaj sem se pa jaz pa to malo drugače, ker sem prijetno delal, pa to niso heci, ampak
do danes še nismo dobili nobenega konkretnega odgovora. Gre za to, da je ta avtor podelil svoje avtorske pravice nekemu samostanu na Hrvaškem in sem jaz komaj včeraj dobil odgovor od agencije iz Hrvaške in zdaj se na to temo pogovarjamo, tako da bomo tudi to rešili, da ne bi slučajno zabredli v kakšne večje težave. Ja, bomo videli. Kdaj je to prvan? Oziroma, kdaj je umrl? Je pa že dolgo, mislim, da je, težko reči, da na pamet ne vem, ampak mislim, da je tako... Umrl je 1988. 8 sem videl, da je, ne? Ja. Da pa rojen? Njega ne moramo več vprašati, kako je Rojen se je pa zadevo. 1909. Tako, ja. 20. stoletje. Samo to še rečem, lahko mislim, da je on dramatiziral prvega Kekca, Kekca, ki so igrali na nekem festivalu, mislim, da je bilo to v Srbiji nekje, tako in je pa res velik mojster tako situacijske komike in potem je tak hiter, jaz sem tudi napisal tukaj, da bojo gledalci morali zelo biti pozorni ali pa najboljše, da dvakrat pridejo gledati, pa trikrat predstavo, da bodo vse videli. Mi probamo marsikaj narediti, ker bo treba hitro, ampak je pa res mojster dobrih komičnih prizorov, tako da verjamem, da bojo ljudje uživali tudi v tej predstavi, oziroma še posebej v tej, ker je veliko glasbe. No, potem pa gremo res tako, kot si predlagal, najprej še na igralce, pa na koncu prihranimo čas za vprašanja. Iz gledališkega lista, pa tudi iz plakatov in billboardov vas gleda glavna igralka, Finet, Štefica Graseli, sopranistka, gostujoča solistka opernih in koncertnih odrov, pa profesorica petja, z nami že drugo leto. Pa bi vprašala, kako je stati na odru svojo mentorico in podpisnico diplome in magisterija, tako rekoč do sedaj prvo damo študentskega odra. Spijo Brodnik namreč. Štefica Graseli, kako je to? Zelo lepo, moram reči, zelo lepo. Zdi se mi, da je nekaj najlepšega, ko po študiju lahko potem nekaj ustvariš lepega. In še posebej, če je to nekaj takega, kar je ljudem blizu, kar ljudi navdahne, kar jih razveseli. In da potem spiješ še lep kozarček vina, in se kaj lepega pomeniš. To je res nekaj najlepšega. Mislim, da se odnosi potem še iz druge strani naprej razvijajo in tako da sem zelo vesela za to. Pardon, ampak na odru pa sta konkurentki, se mi zdi, da se borita za istega moža, ostarelega Bogatina. Mislim, jaz se ne rabim veliko boriti, ona se bolj bori. Svoje naredijo. No, v gledališkem listu pa sem opazila še enega Graselija, sicer priznanega čelista in opernega inspicienta. Kaj pa imate povedati o Charlesu, vašem odrskem bratu? Ja, moj odrski brat je drugače moj mož. To bo tudi nekaj novega in oba se zelo veseliva, da bova na odru, da ne bo on enkrat mene komandiral kot inspicient, ampak da bo z mano stal na odru. Ja, kako pa gleda ženo v teh ljubezenskih zapletih, je to težko za... Ne, mislim, da ne. Ni ljubosumno. Ni še vsega videl, no. To je pa res, ja. To je pa res. Pustimo se presenetiti. Lojze ima sigurno še kakšnega asa v rokavu, da bo križnik tole gledal. Zanima me pa, Lojze je bil letos precej skop z opisom in vsebino, več povejo same slike, pa bi morda vseeno razkrila svojo vlogo Finet, kakšen obris, pa ne preveč, da bomo vsi prišli gledati. Ja, Finet je ena taka zanimiva deklica, ki celo prvo dejanje ne govori. Tako da recimo, že ko smo pri mojem možu, zelo me podpira pri tem, da to prvo dejanje čim več doma vadim. Ampak v drugem dejanju, kar mi je bliže, pa govori preveč. In iz vsega tega se rodi ogromno ene, bom rekla, situacijske komike. Tako da drugo dejanje je zelo pestro, zanimivo in ko ženska ne zna svojega jezika obvladovati, potem pride do raznih interesantnih trenutkov. A sem lepo povedala, Marija? Zelo lepo. Ali to pomeni, da v prvem dejanju niti pojete, ne? Nič, malček momljam.
Ja, ampak zelo malo. No, vidim, da se glavna moška vloga prijetno kaklja. Gledam znanega radijskega voditelja, igralca v raznih mjuziklih in gledaliških projektih, pa pevca raznih vokalnih sestavov, konec koncev pa tudi znanca iz našega študentskega odra. Nenazadnje smo vas gledali ravno lansko leto ob boku glavne zvezde Žige Buniča, vašega sina. Pa pred vprašanje, kje pa je Žiga letos? Žiga ima tudi obveznosti, sicer bo z veseljem prišel predstavo pogledati, pa se veseli, da bo mogoče še kdaj stopil na oder. To je bila krasna izkušnja zanj, ne more pač pozabiti, pa moram priznati, da tudi kot oče krasna izkušnja zame, s sinom v eni takšni lepi igri, v takšni zgodbi, klasični zgodbi na odru, tukaj, na študentskem odru pred takšno publiko je bilo res izjemno. No, mi smo si vas najbolj zapomnili, vsaj moja hčerka, pravi vloga Oroslava Bucka v opereti pri Belem konjičku, vam je bila pisana na kožo, pa te zaželjeni samci, premožni, ne vem, te vloge vam kar prijajo na odru. Očitno se me to nekako drži, da so vsi nekako malce zadrti, koristolovci, zoprni, ne vem odkot, ampak nekako skačemo te vloge, pa se znajdejo tudi na vse zadnje, koristoljubni, in tak je tudi letošnji Martin Priponet, ki je trgovec, starejši trgovec, zelo koristolovski in bi se rad oženil s eno mlado deklico, ki pa je podedovala neko skrinjo bogatstva, o kateri se govori, videl pa je še ni. Ima pa to dekle še eno krasno lastnost, to namreč Martin misli, da je tako, da pač ne govori, kar je za zakon z njegovega vidika zelo praktično. Potem se pa pač nekako te zadeve razpletejo malce drugače od njegovih pričakovanj, kar dejansko povzroči, delo je delano res na situacijski komiki, zelo bogat je ta diapazon vseh teh prizorov, ko si nekako nekaj spletkarijo, se zvijajo drug pred drugim in to povzroča salve smeha. Jaz mislim, da jih bo povzročalo, že zdaj se na vajah zelo zabavamo, smejimo. Pa na vse zadnje lahko tudi nastavlja malce ogledalo, čisto preprostemu, enostavnemu človeku. Zanimivo je tudi to, da je avtor, čeprav je človek 20. stoletja šel še kakšno stoletje nazaj, namreč postavil je to v 19. stoletje, mislim, da celotno igro, oziroma v 18. stoletje, pardon, v 18. stoletje celotno igro in to bo zdaj, mislim, da še zaradi tega veliko bolj barvito, ker se potem vključuje še kostumi, scenografija, ki bo nekako poudarila ta čas. Tako da se tega razkošja tudi veselimo igralci. Se mi zdi, da se vedno potem začne dogajati, ko se začnejo postavljati tako scena, ko se recimo spravimo v kostume. Tako da si obetam eno krasno sezono. Naj samo še ilustriram, da tudi letos imam kar trenutno samo enih 4 projektih in tako naprej in iz praktičnega vidika bi bilo bolje, če bi recimo poletje malce počival oziroma študiral za neko premiero, ki bo septembra, ampak enostavno povabilu Lojzeta vam ne morem. Zakaj? Zaradi njega samega, ker ima vedno neke takšne lepe vizije, zaradi vsega tistega, kar se zgodi potem na odru, ker je ta stik s publiko res tako zelo pristen, ker prinašamo običajno veliko smeha, dobre volje, lepe glasbe in ker potem ena amaterska skupina ustvari v enem prijetnem vzdušju zelo profesionalno predstavo. In tega sem vesel vsakič, tako da sem z veseljem tudi letos tu.
No, ampak ni malo časa, ne? To je od pomladi do konca poletja, kar 5 mesecev delujete študentje. Hvala, Marjan. Jaz sem bila sicer pripravljena še eno vprašanje, ampak vam se res vidi, da ste profesionalec, predviduje vsa možna voditeljska vprašanja in strno, res čudovito. Še enkrat hvala. Ampak bom pa izkoristila, Štefica, kolikokrat pa se preoblečete, ko je Marjan napovedoval razkošno kostumografijo? Že veste? Nisem še prištela, ampak 3-krat sigurno, če ne celo 4-krat. Ja, to je pa še en tak izziv, ki nas čaka. Bo mož pomagal potem zadaj z gumbi. Je več takih, ki bi pomagali. Mislim, da bo že kdo si že. Več njih. Bo že kdo. No, zdaj smo sicer govorili o 5 mesecih, ki jih preživljamo na leto na Studencu, tisti, ki so aktivno vključeni v samo predstavo, ampak tukaj imamo pa gospoda, ki je že več kot 50 poletij preživel na Studencu, pravi, da se še sam ne spomni čisto točno prvega, ko smo včeraj štele, kdaj bi to bilo, pa me zanima, kaj pa žena pravi na to, da ste vsa poletja odsotni. Začetka je bilo malo čudno, oziroma ni imela časa razmišljati, ki je imela probleme z otroki. Potem je bil pa eno obdobje, ki je malo čudno gledala, no, potem je pa hitro prišla še ona zdrav. Štefica. Jaz sem po enem letu še rešila. Zadnji zaodar je, to se pravi, izpacijentka je že dolgo vrsto let moja žena in to stvar obvlada. Jaz pravim kapo dol, da zdrži tam od zadnji, ker imeti vse niti v zakulisju, v rokah ali pa v glav je zelo problem. Jaz to ne bi zmogel. Jaz imam svoj del, pa probam tisti najbolj narediti, pa še tisti včasih, ki je zmanjka. No, potem ne bom vprašala, kdo vse niti drži doma, ampak hvala Bogu, da sta oba z nami. Ampak vi vedno pripeljete ne samo ženo, kar vedno še koga. Katerega družinskega člana ste letos vključili v samo predstavo? Ali se je sam javil? Ja, vnučka, ne. Bila je potreba potakniti človeku in on je bil to. In ima že tle malo prakse, tako da se ne boji stati na odru, ne. In evo ti, Luka je tle. Luka Oražem bo igral Leopolda, Ja. če sem prav prebrala. No, vaša vloga, da pridemo do vas, je letos sicer manjša, ampak vseeno pomembna. Ne nazadnje ste glasnik samega Sončnega kralja. Kakšna je vloga? Ja, jaz sem predstavnik vladajoče pozicije, ne. In Pomemben mož. želja teh vladajočih je, da imajo red. To se dogaja v Parizu, na trgu in to je to. Jaz sem tisti, ki naj bi tam red delal. Sam to mi ne uspe zaradi tega, ker je pa recimo konkretno Jože Vunšek, ki ga tle ni, on je pa opozicija. In je to zaplet takoj na začetku. Ampak stvar je postavljena, to je tisti štart, da se ve, zakaj se gre, pa kje se dogaja to. Torej, Jože Vunšek se je vprašal, ali kako se upira režiserju, on ponovadi igra same velike karakterne vloge, letos pa opozicija, to ni tako priljubljena funkcija ali... O, je. A, je. Danes sva govorila po telefonu, ja. Ono, odkaj je bila na en dopust, ga 20 dni, sploh ne bo, tako da on se letos vzel malo... A to je dovoljeno, v mojih časih ni bilo. Ja, manjšo vlogo, zato je manjšo vlogo zelo tudi, tako da, ja. Ne, šalo na stran. Samo še to bi vprašala Rajko. Vsako leto pridete na prve vaje in so vse iztočnice preštete. Koliko stavkov je letos? 18, začetku. Začetek. Ja, koliko je stavkov pol pod številko, pa ne vem, ampak ni pa veliko. In tudi moji možgani niso, čeprav sem zdaj videl, da pa je še placa, samo treba je pa izbrskati nekaj. Ampak v začetku človek je bil tist, da to ne ostane v not, ama nič. Drugače bo pa žena pomagala, a ne? Doma tudi kaj vadita skupaj vloge? Ne, ona pa tudi, ne vem, tudi ne prosijo, ne, ker se mi zdi, da brezvezeno. Da sam delaš. Ne, ker kaj češ komplicirati.
Najlepša hvala za iskrenost, pa za smeh. Zdaj bomo šli pa k malo bolj resnim, klasičnim temam. Za kulturno-umetniškem odboru Lojze, kar se tiče glasbe, zborovstva in izbora klasičnega glasbenega programa, popolnoma že dolga leta popolnoma zaupa Karlu Leskovcu, pa tudi Piji Brodnik. Pa me zanima, kako ste letos uskladili preko klap narodno-zabavne glasbe do opernih koncertov. Gre vse v koncept strokovnjak Karel Leskovc? Seveda. Pač čim širši, treba zdaj čim širši glasbeni, oziroma jaz govorim, kar se glasbe tiče, čim širši spektr teh sestavov, skupin, orkestrov, zborov, da pač ponudimo ljudem čim več različnih stvari, zato je tudi publika dosti številčna, ker velik ambient je treba napolniti, in je treba, Lojze zmeri razmišlja, kaj da bo pritegnilo, ker to je bistvo. Ti lahko vrhunske umetnike najameš, potem je pa obisk pač tako, to je rizično in to je treba skozi imeti eno tako balansirati in en občutek je treba imeti za pravo mero, pa za pravo, takrat za pravi ansambel, pravo povabiti v to gledališče. Zdaj, glede letos je opera z vsemi, torej solisti, zborom, orkestrom, baletnimi solisti, baletnim zborom, torej vse, kar opera premore. O solisti smo povedali, pevski solisti so odlični. Zbor je zdaj, moram reči, operni odličen. Zelo dober delam ta zborovodkinja, Željka. Potem orkester je dobil zdaj novega mladega belgijskega dirigenta. Jaz mislim, da bo to potem, da ne govorimo o baletu, da bo to ena izvrstna predstava opernih arij, znanih skladateljev, italijanske in tako naprej. Skratka, da bo en zelo pester izbor teh izsekov iz oper in da te protagonisti, ki so tukaj napisani, jaz mislim, da bo to en doživet večer. Ja, mi se izjemno veselimo, ne? To je v bistvu prava poslastica. Sigurno, da to je brez dvoma, to je, ne vem, če Štefica, vi boste bolj vedeli, ste kdaj zdaj na periferiji imeli tak program, niste imeli, ne? Ker Mariborčani vem, da imajo v Mariboru, ampak tle pa ni bilo. Ne, ni bilo in mislim, da se tudi oni sami zelo veselijo tega. Se spomnim, ko sem sama tukaj gostovala s Prodano nevesto nekaj let nazaj. Lepo je od zunaj na odprtem imeti predstavo in ljudje so zelo hvaležni. To je res čisto en drug čar kot znotraj gledališča. Tako da to bo zelo, zelo lepo doživetje in za nastopajoče in za ljudi, vsekakor. Ja, ker imeli so pred leti nazaj opera v Vipavi na trgu. Se spomnim, tam smo še enkrat bil s Carmen, smo bili, ker sem imel otroški zbor. In vem, da nam je Burja predstavo odnesla. To pa je v Vipavi nevarno. Sreči, da je Vipavska klet potem tam bila razkošna z šampancem in tako, da so ljudje potem malo pozabili na to tegovo. To je že prvazal. Ja, ne, so bili vsi odrski delavci so takole sceno držali. Grozno. In zato so pol tam dolg časa, zdaj pa mislim, da so spet začeli nekaj. Ampak to je edino, da greste ven, ne? Pa tukaj na Studenec. No, to toliko v tem smislu. Zdaj pa še za zaključek, oziroma po tem sta še... Če bi lahko morda še prej dva operna pevca, ki se bosta preizkusila v drugi vlogi komentirali. Torej, brat in sestra Bernarda in Marcos Fink, oba rojena v Argentini, v Buenos Airesu. Odlična
sprejela sta tudi to argentinsko kulturo, torej to vemo, da tam je tango doma, jaz sem tam bil in to sred dopoldneva smo prišli v tisti, kako bi rekel, becirk, kjer so posebne hiške, ulica in tako naprej in plešejo po ulicah, kostumirani. In to je tam, to je mi v krvi. In to bosta predstavila z odličnim harmonikarjem Markom Hatlakom in ta Fantango skupina, Cirfogel, mislim, da je violina, to je bil bivši koncertni mojster radijskega orkestra, odličen violinist, potem je tu jazz pianist Črnčec, ja, in potem pa še tale Luka Gajser, kontrabas, to bo, jaz mislim, da bo to poslastica za južnoameriški tango. Da ga slišimo v tisti pravi, ker imata jaz sem tam bil, vsi ti Slovenci, ki so tam, so že prepojeni s tem tangom. To je pač tako, kot so z nogometom, tudi naši Slovenci tam, in to ženske, v srednjih let, ko misliš, da so, ko pride tekma, takrat se padejo v ekstazo in to ni, če je tango ali nogomet, takrat ni nekaj drugega. Torej se res veselimo tudi tega večera. Jaz mislim, da bo res en tak prijeten večer doživeti. Kako ste pa izbrali zaključni koncert, ki se pa seli v cerkev Svetega Lenarta? To je pa temu primerno. Program je sakralen. Prvi del bo od renesanse do moderne, do zdajšnjih skladateljev, torej začnemo z Galusom in tako naprej in do zdaj slovenskih, tujih tudi, Arvo Pärt, Andrej Makor, Damjan Močnik in tako naprej. Tam so pa Galus, potem Palestrina, Donati in tako naprej. Skratka, prvi del je tudi v glavnem v latinskem jeziku, ker je pač to, vemo, da pač sakralna glasba je bila včasih vsa latinska. V drugem delu bomo pa same slovenske avtorje, torej seveda spet na sakralna besedila, s tem, da bodo slovenska besedila in mislim, da bo en tak lep koncert po programu sodeč zaokroženo, zaključek tega poletnega festivala. Sam zbor je eden edinih profesionalnih zborov v Sloveniji, ki ga je, mislim, da 92. ali pa 93. leta ustanovil dr. Mirko Cuderman. Mislim, je šel takrat je bil minister, se je povedala pred gospod Sapuder, in je bil to prvi slovenski, se je imenoval Slovenski komorni zbor, zdaj so ga pa priključili k filharmoniji, zato je zdaj filharmonični zbor. Gregor Klančič je pač njihov vodja, skrbi za program, skrbi za te umetniške voditelje čez celo leto, ki se menjajo, tuji, naši in tako naprej. Zbor sodeluje, je poznan, naprimer, veste, da je že pel včasih v Konzertgebau v Amsterdamu, pa tako naprej. Skratka, zelo so ga vodili zelo znani dirigenti, od Eriksona pokojnega pa tako naprej. Skratka, tako da ima že kar eno tradicijo in neko zaokroženo, bi rekel, zaokrožen program. Je pa pri tem zboru to, da naprimer
moramo pa nekaj vedeti, ta zbor je posnel antologijo slovenske sakralne in posvetne glasbe. To je čez 50 CD-jev. Čez 50 CD-jev. Edin potem, ko je dr. Cuderman šel v penzion, ni dokončal teh modernih skladateljev. Ni mogel več dokončati. Ampak od renesanse pa do tam, do začetek 20. stoletja je pa, ne, in to je, in lahko še to povem, da je s tem zborom tudi pokojni Kranjčević, hrvaški dirigent, posnel antologijo hrvaške vokalne zborovske glasbe. Slovenski, s tem zborom. Ne, sam slovenski zbor je pel hrvaške. Ja. Se ni poznalo pri zbori, ali? Ja, zgleda, da ne, ker je, to o tem, mislim, o kvaliteti govorim. Tako, ja. Ja, najlepša hvala za strokovno temeljitev tudi glasbenega programa. Zdaj pa bi vseeno predala besedo Lojzetu in vam novinarjem, ukoliko je ostalo še kakšno vprašanje neodgovorjeno, lahko izkoristite predstavnike iz našega društva. Lojze? No, jaz ne bi nič kaj posebnega, boste bi vprašali, če kaj takega, ampak mene skrbi, kako bomo letos spravili finančno skozi, a ne? Ker je situacija nekoliko težja kot lansko leto. Tudi vidimo, kako je obisk, vse posod, ki so koncerti, nikjer briljantno, komaj za kaj. Druga zgodba je pa še hujša, ki me bolj skrbi, da nam je letos občina dala nekako 4000 evrov manj sredstev kot v lanskem letu, kar je nelogično, ker je vse dražje, ampak pač nova garnitura zgleda najpač nas ne ceni toliko, kot mi mislimo, da bi bilo dobro, da nas bi. Tako da se bojim jaz, kako bomo naprej to vozili, ampak upajmo na najboljše, da bo tudi uspeh na naših predstavah dober, tako da ja, sem prej mi bil na misel ravno, ki je Marjan razlagal, da smo vse teologi, kako hrepenit bo bogatstvo pravi, na koncu pa rekel, pa denarja potem kodar, ne. Tako je to, ne, tako da ja, meni to torej ni samo program, kako program prepeljati, kakšen program dati. Jaz sem vesel, da smo prišli z oporo skupaj, da niso to ne vem kakšne gromozanske cene, da smo se nekako solidno dogovorili. Drugače vemo, da so te operne stvari zelo drage in tako, ja. Ne še sam to rečem, da se čudam, da smo že včasih polovili lahko opero, bo mariborsko, pa ljubljansko, pa da smo prišli skupaj z sredstvi, saj na koncu mora tudi opera razumeti, da prihaja na deželo zato, da privabi tudi obiskovalce z dežele. Saj ne bojo samo tisti hodili iz Dunaja v Ljubljano pa obratno, pa z Ljubljane, ampak je treba tudi z dežele potegniti, ker tudi mi se trudimo, da iz Ljubljane prepeljemo tudi naše predstave ljudi in tako naprej. Pač treba je to tako gledati. No, in mislim, da so tudi operi razumeli stvari, da smo se solidno dogovorili. Ja, ampak vseeno, treba je upati, treba je delati, brez tega ne bo šlo in dokler bomo tako ekipo igralsko, pa take sodelavce, se na koncu ne bojim toliko hudo, malo pa me skrbi. Lojze, kaj pa ostali sponzorji? Tisti stalni so? To pa so. Jaz se prav vesel sem, da imamo te sponzorje. Seveda, mi nimamo takih sponzorjev, kot jih ima lahko Ljubljana, a ne. Mi nimamo župana iz ljubljanske mestne občine. Imamo drugo situacijo in se probamo preko podjetij dogovoriti za neka minimalna sredstva, ampak smo hvaležni za vsak prispevek, ki ga nam dajo, tako da bolj smelo stopamo v take programe, a ne kot je tole. Tako da, ja, odgovor je da in sem vesel, da je temu tako in podjetje samo, recimo, je z nami že 30 let, potem Brodcek, prav da povem, potem, dobro, občina Raven tako s temi sredstvi, ki jih daje, nam veliko pomaga.
Ni pa zadosti za tak projekt, kot je naš, recimo, to je noro, to je res finančen zalogaj velik, a ne, in skrbi so upravičene. To tudi ljubljanski župan kulturo bolj malo podpira. Pač šport bolj, ne se vemo. Hvala lepa, Lojze. Pa še mogoče za gospoda Marjana. Prosim. Kaj pa jezik? Igra se dogaja v 18. stoletju. Je kaj arhaičnega? Ja, tukaj smo vzeli pač neko srednjo pot in sicer je lektorica pri predstavi gospod Teja Kačar. Jezik je arhaičen, ohranjamo vendarle neko tisto prvinsko obliko, smo ga pa vendarle malce odrsko tudi poenostavili in prilagodili pač aktualni publiki, ne. Je pa zanimiva zgodba tudi na vse zadnje zaradi jezika, no. Res slikovit, barvit, tako da je tudi to eden od izzivov. Morda še kakšno vprašanje? Miha, ne bo prav. Edin, lahko to, jaz sem prej pozabil za igro samo, ne? Orkester je, oziroma ta spremljevalni orkester je letos malce drugače postavljen, ker je to baročni čas. In je tudi temu primerno zasedba orkestra. Torej, godalni kvartet, potem pa flauta pa oboa. Ne, te zasedbe še nismo imeli, pa čembalo seveda, ker to je pač takrat klavirja ni bilo in nekako, da bo stilno tudi glasba z kostumografijo in skratka z sceno in tako naprej. Da bo vse v tistem času, no. Kater čas pravzaprav pade ta? Ja, gre tam 1800. 1700, bomo rekli, moralo bi biti 730, tam nekje, priznje, tam nekje, ne, ampak na polovico 18. Mi smo postavili polovico 18. čeprav v bistvu bi morali zaradi gotovih stvari, ne, bi morali še malo nazaj. Pa ampak postavljeno je zdaj v ta čas. Ja, orkester, ravno kar je Karli rekel, zaradi orkestra pri nas je zelo zanimivo to, da in hvale vredno, da lahko postavimo na oder v živo, glasbo v živo. Včasih tega nismo počeli, je bilo drugače, zdaj pa to je in to je neko življenje, ko ljudje vidijo. Jaz bom letos celo postavil instrumentaliste na oder, tako da bo del scene. In mislim, da je to ena dodana vrednost, ki bo to, boš vse videl, na drugi strani pa čisto drugače, da čutiš, pevci se drugače počutijo in pa naprej. A bojo izvajalci, te instrumentalisti, kostumirani? Ne, to ne. Ja, lahko bi bili, ampak to bo še vidimo, to se lahko še pogovarjamo. Ja, če še prav več že, dače pa to, ker težava bo toliko ljudi oblediti, ampak veste, kje je problem? Problem je to, da niso skozi isti izvajalci, Mi moramo omenjati, ker doskrat zamenjamo to, da pride drug izvajalec in moramo spet drugo obleko imeti, potem imamo celo leto obleko doma ali pa za dvakrat nastopati, tako da tukaj mislim, da ne bo še v to, ampak v temne obleke bomo dali čel. Bož bo tako, Mislim, bomo videli, samo pa s kostumografinjo Andrejo Stražišer, Stražinar, Stražinar, ja. Ja, dogovorili, zelo fajn kostumografinja je zelo, se dobro, kaj se počutimo z njo, tako da ima velik smisel in je dobra umetnica, kar se tega tiče in tako. Ja, Karli, se bomo dogovorili, morda pa le. Mogoče pa kakšen element samo, Mogoče pa kakšno obleko, v tistem času, ker Štefina Vrabina pa damo njej. Kaj pa scena? Ja, scena, smo pozabili reči, ja. Scena, gledajte, z obzirom na to, da sem jaz to predstavo malo po svoje priredil, na eni strani bo ulica v Parizu, kjer se bo dogajal program oziroma ta nastop trubadurja,
in pa ostalih pevcev in plesalcev, ki imajo tako nastopa, ker te oblastem niti ne gre, ker je ta tržni dan, na katerem lahko vse povejo v oblasti in tako naprej, ker česar pri nas v Sloveniji ni, da bi ti svobodno kar v pol, čas je pa bilo to. No, tako, na eni strani je to, potem na drugi strani smo rekli, bo orkester, pa tudi del Pariza, še vseeno, govorim o sceni. Na sredini je pa to od gospoda Martina, to je pa trgovec z blagom, to je pa noter je pa ta večja soba, v kateri se vse to dogaja. Tako da imamo 3 prizorišča, desna, leva in center. A potem bo scena pa kostumografija nekako usklajena? Naj bi bila in bo. Bomo, mora biti. Ja, vse bo. Tako da scenograf letos je tako kot v lanskem letu Urška Gregorič, Avguštin Gales. Avguštin, ja, nam je prej delal napotnik Jože, dolga leta, skoraj 30 let, pa Florian, še njegov prijatelj tam, ampak žal zdaj pač ne more več. Pa smo se pogovarjali tukaj na vaje, enkrat se pogovarjamo, kdo bi pa zdaj, koga bi pa zdaj. Jaz sem imel že pač, vedno moraš imeti eno rezervo nekje. Ja, in mi je ena reče naših, prosim, eden, ki je pri nas igral že, pa oba dva sta v bistvu plesala sta tukaj, pa v pevskem zboru tudi sta bila. Pa sem potem vprašal, ja, z veseljem, nek tudi delata, ne samo za nas, ampak tudi za Cankarjev dom nekaj delata in tako naprej. Skratka, dajte, super, fajn, in tako da smo doma najdeli to tako fajn kvaliteto, pa tudi moram reči, da se držijo rokov, to je pa največ pomembno, kar lahko. Kdo je avtor luči? Avtor luči je pa Janko Mlakar, ja, on je že to prvo opero, ki smo se prej pogovarjali, je gledal kot otrok tukaj, včeraj smo že na seji prepodval, skozi je zraven, prej je bil Morici Grošelj, pokojni, žal, zdaj je pa on, pa njegova žena, ampak tu pa tam pa povabimo še iz opere enega mojstra za luči, Šehiča, ja. Prvi je pa tako, da malo sfrizira stvari, ker ta predstava je kar malo zakomplicirana, kar se tiče luči, zakaj, ker nekaj stvari se dogaja v poltemi in tako naprej, pa je treba to osvetliti, da vidiš pa ne vidiš, In tako da to ni tako enostavno mora biti že kdo, ki se res pozna na lučni par. Dobra lučka. Ja. Si ti hotel nekaj še, pa smo te prekinili? Tako, potem bi se pa jaz kar zahvalila vsem novinarjem, ki ste prišli na nocojšnjo konferenco. Že vnaprej se vam seveda zahvaljujemo za poročanje. Vam, spoštovani igralci, pa seveda veliko lepega vremena, polno dvorano in kaj čem reči, kot drugega, da se vidimo na prihodnjih studentskih prireditvah. Srečno! Hvala. Lepo.